Tovarišice in tovariši, biti skupaj, biti eno, je več kot isti prostor, več kot isti zrak, celo več kot dotik in poljub. Prenavljamo, statično saniramo in zadeli smo nov vrtec, kateremu ni para v Evropi. Podpisali bomo tudi drugi teden pogodbo za prenovo Cukrarne po 50 letih, dobili smo 14 milijonov evropskih sredstev. In če še omenim, da kljub nagajanja stranke, ki danes ne bom omenil, ker ni vredno, da omenim, ker v Ljubljani nima besede, smo pridobili vreden projekt 150 milijonov evrov za izgradnjo kanalizacije, ki je dolga 80 km, teče iz vodovodne odlic do čistilne naprave. In prenovili bomo 261 cest v Ljubljani, tako da kar pričakujete na naslednje dve leti. Mnogo cest bo prekopanih, nekateri bo se nezadovoljni, ker bo trižni doma prijet, ampak po dveh letih bo vse urejeno. Drugi teden razpisujemo prvi sklop 29 cest, ki dobi kanalizacijo. Tako da mislim, da po dveh letih pa pol bo Ljubljana imela kar 98% vseh objektov na kanalizaciji. Še mogoče dva podatka, ki so zelo zanimiva. Mislim, da smo unikum v Evropi. Mestna občina daje za razvoj kulture 11% proračuna. Podarjam, 11% proračuna. Država 1,5%. Imamo kar 264 tisoč ur brezplačne vadbe za naše športne klube v naših objektih. Za razvoj šolstva, se pravi investicije v šolstvu, plače in investicije v vrtcih, dajemo izproženo 25%. Hvala, ki so bili zadnji 10 predsedniki vlade, govorijo o tem, kaj bo naredili. Tudi zdaj nas prepričujo, kaj bo naredili. Moj odgovor je zelo preprosto. Če bi jaz bil tam, bi se že vozili po drugem tiru in vse tisto, kar so obljubljali, bi bilo narejeno.